Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Passat z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2021 in ima 93.757 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnje levo ter zadnje desno vzmetenje in komponente vzmetenja brez poškodb ter v odličnem stanju. Zadnji spušni lonec je brez poškodb, prav tako rezervoar goriva v odličnem stanju. Tudi obe zaščiti podvozja sta brez poškodb. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja brez poškodb. Tudi na desni strani vse komponente vzmetenja brez poškodb. Zaščita motorja je tudi brez poškodb. Prednji odbijač vozila je prav tako v odličnem stanju. Prednje levo platišče je brez poškodb, pneumatike so letnik 2021 in imajo 4,15 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb, zadnje levo platišče je tudi brez poškodb. Pneumatike so letnik 2020 in imajo 4,30 mm profila. Zadnji odbijač vozila je brez poškodb, zadnje desno platišče tudi brez poškodb. Pneumatike so letnik 2020, katere imajo 5,46 mm profila. Desni prak vozila je brez poškodb ter prednje desno platišče je prav tako brez poškodb. Pneumatike so letnik 2020 in imajo 4,92 mm profila.